Je banka Slovenije še slovenska ali pa so evropski bankirji ugrabili del naše suverenosti? Kot kaže, so finančni lobiji nad zakoni naše države. Požar na robu Krasa je divjal 3 dni. Kako so ga gasilci ukrotili in kakšne so posledice? Šef razvedrilnega programa na TV Slovenija trdi, da se pod njegovim vodstvom ne bo več diralo po domače. Objavljamo veliki intervju z Marijem Galoničem.